Prav lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci iz Stožic. Obeh moštov še ni na igrišču, kmalu se bosta podali, ogrevanje je že mimo. Torej, zanimiv obračun 21. kola je pred nami. Derbi tukaj le v Stožicah. Dobro, zdaj le preigravanje Mihaela Klepača. Klepač, lep prenos igre na sredino. Do Bobičanca, Bobičanec strelja mimo vrat. Sem prepričan, da od njega trener Šimundža veliko, veliko pričakuje. Na priložnost Olimpije, prepustil je tole žogo Vomberga Rivanoviču, zletela je mimo vrat Matka Obradoviča. Toda prispeval svoj delež v lanski sezoni. Klepač je zdaj le izgubil žogo in omogočil Olimpiji proti napad. Jelšnik na drugi strani je seveda Vombergar. Vombergar je zaustavil žogo, bo tudi streljal, je. Zletela je ta žoga mimo vrat Obradoviča. Jelšnik je v kanskem prostoru. Tolin je hitro stopil blizu, pa tole je bila krasna podaja Kureža proti Vombergarju. Ja, tole je pa za Vombergarje pravzaprav zicer zicerjev. Muri prinesla točko v že skoraj da povsem izgubljenem položaju. In morda je Horvat tudi takrat je vstopil kot menjava pravi mož za to tekmo. Kouter naravnost v roke, to je bila res lepa priložnost Kouterja. Tem se zgodijo tudi kakšne napake, bomo videli. Poglejmo tole akcijo, Ivanović, Ivanović in Maruško, Ivanović, Ivanović lahko stojijo, Ivanović in gol Ivanovića. Ja, in zgodilo se je. 76. minuta, Đorđe Ivanović je prekinil strelski post petih tekem in zadev. Ja, zgodilo se je to, kar smo napovedovali v zadnjih minutah. Prihajalo je do priložnosti tudi več prostega prostora. Klopi ima tudi enega od novih igralcev, napadalnega zveznega nogometaša, Samsindina Oura iz Gane. To je še en gol. To je še en gol. Gal Kureš je dosegal svoj prvi gol. Ja, 79. minuta. Ja, spet odlično Ivanović in prvenec Gala Kureža. Tole pa je vedno težja situacija za Muro. Res težka tekma za nami danes. Predvsem prvo polčas je bil res izenačen, v drugem polčasu pa mislim, da smo mi za kanček boljši in mislim, da smo zasluženo zmagali. Kar se tiče ekipnega duha, ta ekipni duh se čuti že od prvega dne, tako da jaz verjamem v fante, verjamem v to zgodbo in sem res ponosen in vesel, da sem del te zgodbe. Ja, videl sem dva enakovredna nasprotnika, eno dobro tekmo, dinamično. Mislim, da smo bili na trenutke boljši, si ustvarili več priložnosti, tako da poraz dva proti nič je previsok. V vsakem primeru mislim, da smo se zaslužili več.